Kam se peleš? Po kolo. Kaj? Smo ga kar čakali iz Italije, da pride, nekaj časa že vem, ampak trajalo je, da pride. Danes sem dobil sporočilo in evo ga. Koliko let si pa sanjal novo kolo? Sanjal sem pa v bistvu, odkar sem začel kolesariti, kot vsak resen kolesar, začne takoj potem sanjariti o boljšem kolesu. Najprej gremo po novo kolo v Šenčur. V A2U. Gremo pa v Prebold, zato ker je Niko Bike Fitting Niko toliko prijazen, da se bo toliko žrtvoval, da bo danes mi že fit naredil, da bom jaz lahko čim prej kolo uporabljal. Niko je car! Wow. A? Imamo novo kolo v avtu in zdaj gremo dejansko še fitting delati. Imamo take super prijatelje. Super mojstra, Nikota. Še ena dobra stvar pa je, da sem fitting že naredil pri Nikotu in me toliko dobro pozna, da mi je že prej povedal, kakšne stvari naj bojo na kolesu, da bo vse skupaj lažje. In potem je še A2U omogočil, da so na kolesu že ta prave stvari, se pravi, da je prava balanca gor, širina, govorim, da je offset, sit posta ta pravi, da je sedež ta pravi in da v bistvu sam nastavimo zdaj kolo. Noro popoldne. Si rešitev? Zdaj mi dva imamo v bistvu že ene par fitov narejenih, a ne? Se jaz malo odpiram, kar sva prej imela. Kaj pol danes, ki je novo kolo, kaj iščeva? Pogledava, tvoja kilaža trenutno. Čekaj, ne mi nas slišal. O moj bog, Robi. Bog, no, Niko Veš, da imaš 10 kil manj od mene. O moj Filante SVR, letnik 2016, ne? Nak je. Dimenzion R2 nak 143, ne? Krmilo si rekel 380, Zgoraj. 400, 101. in te zu, a tu, pro. Greš na kolo? Zid bo šel gor, to vam že zdaj povem. Samo sedaj se počutiš. Na prvo žogo. Ja, na prvo žogo sem začutil, da je zid nižje, kot sem dal. Pa da sem brska. Da si stiša. Ja. Dobro. Kikar bom sam kolenski kot odmero pa pogledal, da malo občutek dobim, pa začnemo pa nastavljati, ne? Verjetno par centimetrov nizek. So pa dali že offset. Želja uresničena. Že imela dan že prvič lovim. No, to je ta prednost, ki sem prej govoril. Že prej fit narediš z drugim kolesom in pa se posvetuješ, že preden kupiš, kaj v bistvu ne bo gora. Ja, v bistvu veš, kaj pričakovati. Kaj pa ti misliš, Niko, koliko bo razlike? Staro kolo pa novo. Na prvem vzponu bo sigurno placebo največja razlika. Ja. Na koncu je vseeno odvisno od tistega konvertija. Mm.
Ampak, kar sem dobil zaenkrat feedbackov, gre za zelo dobro kolo, natančno, vodljivo. Sploh pohvale so za krmilo, ki ni čisto tipično, a ne, je malo oblikovano za, kako bi rekel, za različne plemene, za različne namene, a ne. Velika razlika bojo tudi plašči. Pro izvedba Vittorija je precej napredek. Mislim, celota bo sigurno, a ne. Placebo, kolo, obroči, same lastnosti okvirja, vse plašči. Kaj praviš, Robi? To že takoj boš više. Bolj domač občutek. Bolj domač, pa tudi občutek, da že privrteni. Si bil kaj pridni s kakimi vajami? Čakaj malo, razteg delamo vsak Ne, dan. delaš, ja, to je res. Vaje pa vsak tretji dan. S tem v bistvu kaj iščeš, kolenski kot? Ja, vem, v kakih kotih se, v kakem iztegu noge, bom rekel, se gibaš, a ne, glede na zadnja leta, ko sodelujemo in iščemo v bistvu tebi domače območje. Glede na to, da ima zdaj prvič v bistvu neokroglo sedežno oporo, če bi karkoli spremenil, moraš vedno paziti, tudi ta opora je lahko postala. Ko smo zdaj že kar visoko, tak je občutek še domač. Še domač. Da pride ta del mučenja. Kaj to pomeni mučenje? To. Tukaj bi mogla obrasti. A, še te Naj ga pobožam. Kaj pa je? Pa se nič ne naredi, se tako mi dotakne. To zauživate, a? Kaj imaš to neke točke tam? Ne, to so njegove klasične točke, ki jih premaga, steguje konstantno. Ima zategnjeno in ali vneto, to isto vpliva na njegovo pozicijo na sedežu. To sem še zdaj mogel navaditi, da boš malo komolce odprl. Bomo še šla malo gledati, veš? Zelo pogosto pridejo ljudje, je sedežna opora ovalna, da oblika karkoli in ima po stran sedeža. Mislim, po filmu sem si v glavi zdaj tako rekel, da to pa je najbolj domače. Veš, kaj sva tisti iskala one obe kosti, da sta dole, Ja. da imam jaz malo rotacije, ne? Zdaj si kar v redu. Vmes smo bilo pa tudi slabo. Po občutku bi rekel, da bi si želel malo bolj naprej biti s celim telesom, pa vse ali je domače. V tej zgodnji poziciji ne bi rekel, da bi šel naprej. Tu mislim trup, ne roke, ampak ta del, da bi privrnil. Ne. To, če recimo pomislim tako na pritisk, Ja, moč, se zdaj počutim, da pritiskam dobro. nimaš občutka, da bi te rahlo naprej potiskaš dol. Ne, kot da sem na 90 stopinj. Zdaj šel sem malo dol, samo da jaz preverim, na kakšni višini smo. Zanimivo, kako se spreminja Kining glede na višino zica, ker sem se zdaj že trikrat posedel dol. Dejansko po kotu, ko ga zmeram, bi tako rekel, da si še par milimetrov nizek in tudi po meritvi si še par milimetrov nižji, kot smo bila. Igra vlogo zdaj lahko stek pedal, se pravi sama višina pedal, lahko je dobra malo više, malo nižje, a ne. To lahko igra vlogo čevlje, smo zadnje sicer samo čevlje, a ne, nisem imel kolesa zraven, da nisem videl teh čevljev, a ne. Ja. Razlika je lahko v višini čevljev, ki je zdaj taka, ne. Smo že predvsem domača. Mogoče si bil sploh v prejšnjem obdobju, kako leto, dve nazaj, na malo večjem iztegu noge, kot si zelo nazadnje bil. Zato, ker nazadnje smo te pustila malo nižje, da si malo lepše sedel. Ja. A ne? In bi jaz mogoče s tem malo nižje tudi tu štartal zdaj. Zato, da ti čim lepše sediš. A ne? Super, ja. Je to zdaj tam znotraj 5 mm, govorimo, razlike. Prejšnjo kolo, to kolo, ampak na prejšnjem kolesu ne vemo, kako se s temi čevlji. Razlika v čevljih, druga pedala, tu lahko pride
2 mm tu, 3 mm tam, a ne, pa 5 mm recimo takoj, a ne. Tako da to bi po mojem pustila. Bomo pa zdaj malo pogledala, kaj s kokpitom. Zdaj sem mogel še veliko stvari naučiti, tlele tudi, a ne, diski pa to. To sem še mogel naučiti. Spusta. To je tako, ja. Naš kolesar, ko vozi v bistvu čisto enako kolo, je rekel, na rim breakih, mislim, da je rekel tako metrih, no, ne me drži za besedo, ampak na rim breakih sem 10 metrov pred zavojem zavero, pa sem bil jezen na sebe, da sem prepozno zavero, na diskih zaveram pa 2 metra pred zavojem, pa sem jezen na sebe, da prehiter zavero. Sem pa dolgo v petek klicnega vodnika, pa tako zelo izkušenega gorskega kolesarja, ko me je klical, da ga je en kolesar vprašal, da bi prišel na tečaj vožnje s cestnim kolesom, ker me je bilo to všeč na tečaj vožnje z gorskim kolesom. Sem rekel, vem, da imajo šole kolesarstva, Hauptmann je imel, pa mrzgol še, ampak da bi pokoral tehniko vožnje spusta, pa vsem je kdo samo to imel tečaj za cestno kolo. To bi bilo, po eni strani bi bilo kar fajn, ne, za ful ljudi. Jaz bi šla. A veš, že jaz recimo imam enormne probleme s tem. Ja, ampak si sam videl, najbolje rečemo, kaj narediš že krmilo, koliko manj težav si imel, ko si dobil neko kvalitetnejše, bolj dirkaško krmilo na kolo. Ja, vodljivo se tako Ja, veliko vlogo igra višina, tudi sprednjega dela, se pravi, kje je, če bi rečemo, ta del napram okvirju. Zdaj je vedno želja, da gre to čim nižje dol, ampak ne na račun obdobja, pa preostanka pozicije. Če čisto malo spustiš, pa se sam dol dvigneš. Dobro, dvigneš nazaj, kar mene pogledaš. Začel še tu malo ložati. Spomniš najnega primera, ker sem šel zic nazaj. Ne, mislim, sedež je bilo sedajni del treba zožati za cirka 10 mm s temi, kot je to, 25 kili. 20, ja, nekaj. Pa ni to kilaža, sigurno ni to kilaža, kot je to, da ti do začetka kolesarjenja v življenju praktično nisi športov. In dobo si marsikere mišice, ko jih verjetno prej ni bilo. Medenico v neki poziciji držijo v bistvu samo mišice, če bi tako rekel. In tukaj je bila ta sprememba, se tebi se niso kosti spremenile. Ja. Samo mišice so verjetno ene nastale. Ene par dni. Ja, ene par dni. Boš prišel samo malo dol, sem jaz vam probal s krmilom poigrati. A je drugače? Ja, je. Kaj se ti zdi drugače? Bolj sem se usedel na zic, to sigurno. Ker si roke drugače položil. Ja. Okay. Takoj sem bolj dol. Ti je to prijetne? Ja, to mi je bolj domače. Kaj pa če spodaj primeš, pa daš 2 prsta na zavoro, ti je lažje ali težje? Ne, ni. Ni težje. Ok, to je to, super. Bolj tekmovalno. Kaj imam feeling, kot da me zdaj postavi v to. No, vse to bi rada. To si želimo, da imaš to pozicijo čim dlje časa. Se mi zdi, da zmeri dan, dva se roke malo morajo navaditi na to, da je zdaj nekaj drugače. To krmilo je drugače za tako držanje ful prijetno, ker se roka lepo nasloni noter. Ja. Ne, zdaj, kar se tiče dlani, je super, ko zdaj govorim o tem. Aha, tisti, ok. Tisti pa, to se pa tako moraš navaditi, ker ne želimo imeti v bistvu tega. Ja. Ne? To je najslabše. Ja, prej sem bolj bil. Ja, to je najslabše možno. Želimo si, da pokrčiš komolce. To je zdaj ful domače. Ma danes takole postila, da imaš ti zdaj 3 dni, ja. Potem pa vzpon. Obvezno ven, da ne bi kak trenažer gor. Ne, itak. Sicer jutri sem prej, ampak bom šel v enki malo bremze v teč. Odlično. Mislim, tako okoli hiše pa to, veš. Ja. Da ne bo Simon slišal čisto, kako se peljem po ulici, gor pa dol. Gledaš naprej. Primeš na drope. Tako. Malo bolj dolgoročna želja je, da kokpit definitivno spustimo še nižje. Ne gre se to zaradi meni, se ne gre popolnoma nič zaradi izgleda, ampak samo zaradi same vodljivosti kolesa pa vse. To bomo pa naredila, ko boš tudi dolge vožnje upravljal na konstantno pokrčenih komolcih ali dropih. Pa bomo šla počas dol. Nič Nina, gremo mi, no. Robi pa do jutri. Čau! Sam ne Simonu povedali.
Danes dela 24 ur. Ja. Čau. Ja.